Vinska trta, vinogradništvo in vinarstvo že stoletja zaznamujejo življenje Belokranjcev. V drugi polovici 19. stoletja, ko je trtna uš uničila belokranjsko vinogradništvo, se je skoraj polovica prebivalstva izselila v Ameriko. A tisti, ki so ostali, se niso predali. Po belokranjskih gričih in pobočjih so zasadili cepljene trte in sčasoma je belokranjsko vinogradništvo vnovič zacvetelo. Stoletje pozneje pa lahko govorimo o pravem preporodu belokranjskega vinogradništva in vinarstva, v čemer pričajo odlična belokranjska vina. Da bi mladim predstavili delo prednikov in pomen vinske trte, ki je imela vedno središčno vlogo v življenju Belokranjcev, da bi osvestili ljudi o pomenu ohranjanja identitete in tradicije, so v metliški občini pripravili projekt s pomenljivim naslovom Živo vinsko zgodbo ohranjajo ljudje, ki sta ga finančno podprla Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja in LAS Dolenjska in Bela krajina. K izvedbi projekta, ki so ga nadgradili z izobraževanjem in povezovanjem vinogradnikov in vinarjev ter dejavnostmi, ki naj bi prispevale k razvoju in popestritvi turistične ponudbe, so pristopili Turistično društvo Vigrad Metlika, Društvo vinogradnikov Metlika in tamkajšnji Belokranjski muzej. Slednji je tudi poskrbel za novo postavitev vinogradniške zbirke v Belokranjskem muzeju. Njena avtorja Andrej Dular in Andreja Brancelj Bednaršek sta si jo zamislila z dveh vidikov. Prvi je muzejska prezentacija predmetov in drugega gradiva, vezanega na vinogradništvo dobrih 100 let v Beli krajini. Drugi pogled je pa ambientalna postavitev nekega starega hisa ali zidanice. Uspelo jim je zbrati in na razstavo postaviti številne predmete, ki so jih nekdaj pri svojem delu uporabljali vinogradniki in vinarji, danes pa so že skoraj da odšli v pozabo. Vinogradniška zbirka priča o tem, da je bilo vinogradništvo vedno zelo pomembno za življenje Belokranjcev. Vsekakor, to je bila izjemno pomembna gospodarska panoga, ki je pač doživljala vzpone in padce, ampak ohranila se je, kot vemo, v današnji čas. Belokranjskemu človeku pa je vinogradništvo vedno zelo veliko pomenilo. S tem se je preživljal, ob vinu se je veselil, žaloval. In tako je tudi danes, ko belokranjska vina dosegajo vrhunsko kakovost. Ker pa ima Bela krajina odlične pogoje za pridelavo predikatnih vin in ker se število pridelovalcev le-teh v Sloveniji veča, so v okviru projekta Živo vinsko zgodbo ohranjajo ljudje pripravili Slovenski festival predikatnih vin. Njihov osnovni cilj je bil predstaviti širši javnosti pa tudi gostincem, someljejem ta vina, ker mislimo, da jih še premalo cenijo, vključujejo v svoje jedilnike. Oceno so prejeli 130 vzorcev predikatnih vin iz vseh treh slovenskih vinorodnih dežel, pa tudi iz sosednje Hrvaške. Najbolje ocenjenim so podelili 63 medalj in 9 šampionov. Kar 6 jih je prejela vinska klet Prus Krmačine. Njihovo ledeno vino letnik 2003 pa je postalo šampion festivala, ki naj bi postal tradicionalen in bi ga pripravili vsako prestopno leto. Želimo si zgodbo, ki je v Metliki zelo prepoznavna o naših vinarjih, o zgodovini vinske trte, predstaviti tudi malo bolj javnosti. Poleg festivala pa so v okviru projekta uredili tudi park pri Metliškem gradu, ki raste potomka najstarejše trte na svetu. Pravi dogodek, ki pritegne veliko obiskovalcev, je njena trgatev, povezana s sklopom prireditev Vesela jesen v Metliki. Ker pa se belokranjski vinogradniki in vinarji vedno bolj zavedajo, da bodo uspešni le skupnim nastopom na trgu,
so v sklopu projekta Živo vinsko zgodbo ustvarjajo ljudje, predsedniki vseh treh belokranjskih vinogradniških društev podpisali listino v ustanovitvi Združenja belokranjskih vinogradniških društev in se tako zavezali k sodelovanju in usklajenemu delovanju vseh belokranjskih vinogradnikov in vinarjev. Mislim, da je glavni cilj sodelovanje. Tega nam manjka. Ni to neko novo društvo, ki bi ga ustanovili, ampak projekti, na katerih bomo skupaj sodelovali, in to so te projekti, ki predstavljajo belokranjsko vinogradništvo navzven. To so premajhne količine vina, da bi zdaj posamezno kot nastopali, ne? Mislim, veliko, predvsem na temu, da se mi vsi skupaj lahko istovetimo z belokranjskim vinogradništvom, da gremo skupaj na trg, da imamo skupaj promocijo, da imamo skupaj tečaje za osnovne, potem nadaljevanje, da imamo istočasno te skupne sommelierske tečaje, torej eno skupno dobro v bit našega vinogradništva. Cilj seveda je kvaliteta naših vin in širen trg, ki ga lahko potem skupaj lažje obdelamo. Da je sodelovanje v skupnih projektih in izobraževanje vinogradnikov in vinarjev pot do uspeha, se zavedajo tudi nosilci projekta Živo vinsko zgodbo ustvarjajo ljudje. Zato so pripravili več delavnic ter strokovnih ekskurzij in izvedli natečaj za belokranjski etnološki spominek. Saj vino in z njim povezani predmeti zagotovo sodijo med uporabne spominke, ki jih obiskovalci dežele Belih brez radi ponesejo domov.